Lepo zdrav vsem prisotnim. Ob pomankanju argumentov, zakaj je potrebno glasovati za potrditev treh škodljivih zakonov, so se v zadnjih dneh, tednih, predvsem pa v zadnjih dneh, pojavile tudi številne laži in manipulacije, ki se nanašajo na zakone, o katerih je govora, o katerih želimo danes spregovoriti nekaj besed. Najprej glede zakona o dolgotrajni oskrbi. Kot veste, je bil po dolgih, dolgih letih prizadevan pred letom dni, decembra lani, končno sprejet zakon, ki ureja predvsem pravice tistih, ki potrebujejo pomoč drugega, torej v glavnem starejših in invalidov. Določa pravice, vire financiranja, način postopne uveljavitve, določa, da vse obstoječe pravice, ki veljajo trenutno, veljajo do pridobitve novih pravic, ki pa so seveda ugodnejše, materialno bistveno višje kot obstoječe pravice. Predvsem pa je nabor teh upravičenj širši. Priloga zakona določa obseg teh pravic, recimo za primer oskrbovanca v domu za starejše, kjer so ljudje glede na nivo oskrbe, ki jo potrebujejo, razporejeni v 5 kategorij, je določeno, da jim pripada med 340 evrov in 1870 evrov storitev mesečno. Poenostavljeno to pomeni, da bodo ljudje, recimo nekdo, ki potrebuje 24-urno oskrbo, po uveljavitvi tega zakona, če bo zakon vlade na referendumu zavrnjen z glasom proti, pridobili pravice na bistveno višjem nivoju in plačevali v domovih za starejše samo oskrbo, samo nastanitev in hrano. Vse ostale pravice pa gredo iz javne blagajne. To je bistveno več kot je zdaj, ker veste, da poznamo tako imenovani dodatek za pomoč in postrežbo v dveh zneskih, nižji 157 evrov mesečno, višji dvakratnik tega zneska, 314 evrov mesečno. In samo izjemoma se dodeli najvišji dodatek, ki ga prejema peščica upravičencev trenutno v višini 451 evrov mesečno. Vlada je poleti prišla z zakonom, vladajoča koalicija ga je potrdila, ki te pravice ljudem jemlje oziroma jih blokira. In o tem zakonu, ki te pravice, ki so bile uzakonjene pred letom dni, umika ljudem, jih jemlje, blokira, se bo odločalo na nedeljskem referendumu. V razpravi o tem, zakaj sploh je vlada prišla s tem zakonom, ki te pravice blokira, nismo slišali niti enega vsebinskega argumenta, zakaj. Poslušali smo o tem, da je zakon neizvedljiv, nobenega argumenta za to. Zakon je zelo natančen, v 158 členih zelo natančno določa prehod v nova razmerja, v nova višja upravičenja. Potem smo poslušali o tem, da ni nekih podzakonskih aktov, tudi če jih ne bi bilo, zato je odgovorna vlada, pol leta že vlada. Sprejeti so, bili že v času prejšnje vlade, 8 od 9. Zakaj 9 ni sprejet v času te vlade, ne vem, ampak to je odgovornost ministra, ki je za to odgovoren in pristojen in so roki že potekli in nekaj podobnega glede vsega ostalega, kar je z zakonom določeno, tako da, če bi delo nadaljevala prejšnja vlada, se mi danes o tem sploh ne bi pogovarjali. Zakon bi se v polni meri začel izvajati z 1. januarjem prihodnje leto. Tako pa smo izgubili ogromno časa in energije, zaradi slabega zakona vlade, ki ljudem jemlje uzakonjene pravice. Da so imeli te pravice podlago tudi v financah, vidimo danes, ko obravnavamo rebalans proračuna za prihodnje leto, kjer želi vlada, oziroma je to pred kratkim storila, vzeti 79 milijonov ljudem teh upravičen. Se pravi, 79 milijonov bo potrebno plačevati prihodnje leto, vkoliko ne bo ta zakon vladni na referendumu v nedeljo zavrnjen, iz denarnic oziroma žepov ljudi na mesto iz javne blagajne. Ena izmed najhujših laži in manipulacij, ki sta jo plasirala v javnost oba pristojna ministra in visoki državni uradniki, je ta, da ta zakon, ki je bil sprejet pred letom dni, zahteva 24-mesečno zavarovanje za to, da bi ljudje sploh pravice lahko pridobili. To je čista laž. Čista laž. Zakon zelo jasno določa, v 138. členu in ostalih, da smo vsi, ki smo obvezno zdravstveno zavarovani, da se šteje, da smo zavarovani tudi za dolgotrajno oskrbo. In iz tega nam gredo vse pravice po zakonu,
ki je bil sprejet decembra lani in ki ga želi vladna koalicija z zakonom, ki bo v nedeljo na referendumu blokirati. Torej, je potrebno biti proti temu, da se pravice ljudem, ki so v zakoni, najemljajo v nedeljo. Vemo, da v zakonu je zelo jasno določeno, da se bo do 30.6.25 uvedlo obvezno zavarovanje za dolgotrajno oskrbo, ampak dokler tega zavarovanja ni, smo do pravici z dolgotrajne oskrbe, so do pravici z dolgotrajne oskrbe upravičeni vsi, ki so obvezno, smo obvezno zdravstveno zavarovanje. Potem je bila druga taka groba manipulacija na hrbtih in sejanje strahu med najšibkejšimi, med tistimi, ki te pravice potrebujejo in jih uživajo, da bodo ostali brez pravic po 1. januarju in da bodo celo nekateri morali zapustiti domove za starejše. Nič od tega se ne bo zgodilo. Nič od tega se ne bo zgodilo, ker je zakon jasen, prehod jasen, vsi, kot sem prej povedal, ki imajo trenutno upravičanja, jih obdržijo do pridobitve novih na bistveno višjem nivoju. In še številne druge manipulacije o tem, da ni zagotovljenih sredstev, sem prej demantiral, sredstva so zagotovljena, določa zakon tudi obvezen prenos vsak mesec, tako iz pokojninske kot iz zdravstvene blagajne za namen uresničevanja tega zakona. O tem, da bodo oskrbovalci oseb, ki potrebujejo pomoč, imeli manj pravic, kar ne drži, več pravic imajo. Recimo tudi nekdo, ki ne bo več tega dela, potem upravljal, ima pravice iz naslova zavarovanja za brezposelnost, ne glede na to, ali mu je ta dejavnost prenehala po njegovi volji. Se šteje kot da ni, tako naprej. Ampak to niso toliko pomembne zadeve. Mislim, da je tisto, kar je potrebno javno obsoditi, oba ministra in visoke državne uradnike, je groba manipulacija in laž, ki se jo gredo na hrbtih najšibkejših. Brez argumentov, ker nimajo argumentov za to, da bi lahko zagovarjali svojo škodljivo novelo, njihovo škodljivo novelo, ki jemlje oziroma blokira pravice, ki so bile ljudem uzakonjene za lani sprejetim zakonom. Zaradi tega je potrebno te manipulacije v nedeljo preprečiti, vladni zakon, ki pravice ljudem blokira oziroma jemlje, zavrniti in omogočiti normalno izvajanje upravičen ljudem, ki potrebujejo storitve drugega. Še nekaj manipulacij, ki se pojavljajo v zvezi z novelo zakona o RTV. Želijo nas prepričati, da uvajajo nekaj novega, da bodo na novo uredili RTV, ki bo apolitičen, kar seveda ne drži. Namreč zelo podobno ureditev smo imeli v 90-ih letih, ko naj bi tako imenovana civilna družba predlagala ljudi, pa vemo, da je bil tisti programski svet kar dvakrat najbolj političen, se ga je vodil Janez Kocijančič, ki je na dan imenovanja izstopil iz Združene liste socialnih demokratov, naslednice Komunistične partije Slovenije, kjer je bil predsednik. Že to je znak, da se zadeva lahko ponovi. Tudi takrat je finančni svet oziroma pač del tega sveta so ga označili za brezzobega tigra, namreč lahko so svetovali in predlagali stvari, niso pa imeli nobene formalne moči. Tudi s tem zakonom se to ponovno uvaja, torej finančni odbor bo lahko samo posvetovalno telo. In takrat so opozorili, da je to brezzobi tiger, da ne more nič narediti in v resnici ne more vplivati na to, da bi bilo poslovanje boljše. Ali si želimo, da se ne bo nadzorovalo približno 130 milijonov evrov, kolikor znaša proračun RTV-ja? To se je s prejetjem zakona v letu 2005 spremenilo, ko je zakon jasno določil funkcijo, naloge programskega sveta in tudi nadzornega sveta, ki je lahko vplival na pravilno finančno poslovanje in tako naprej, imel tudi določene pristojnosti in moč. Sedaj se to ponovno jemlje in ponovno bomo prišli v nestabilno stanje, kot je bilo v 90-ih letih, ko je ravno zaradi tega potem bil potreben tudi nov zakon. Druga manipulacija, o kateri govorijo, da se bo RTV depolitiziral in da se daje večja moč civilni družbi, ne drži. Programski svet se zmanjšuje, imamo le štiri predlagatelje iz civilne družbe, torej
Olimpijski komite Slovenije, ki kot rečeno imamo z njim eno zelo slabo izkušnjo, kajti Olimpijski komite je bil predlagatelj takrat gospoda Kocijančiča in se je ves čas govorilo o tem, da je predstavnik civilne družbe, pa smo vsi vedeli, da je zelo aktiven politik. Torej, naslednji predlagatelj je Zveza invalidskih organizacij, SAZU in en predstavnik verskih skupnosti. Vse ostale predlagatelje imenuje parlament ali pa celo kar direktno vlada. Torej, državni zbor se v tej luči okarakterizira kot politični organ, kar seveda je, vendar mu to daje ustava, torej 82. člen ustave, ki v prvem stavku pravi, da so poslanci predstavniki vsega ljudstva. Torej, ustava podeljuje državnemu zboru pooblastila, da deluje v imenu vsega ljudstva. Tega pooblastila ustava ne daje nobeni, ne vladni ali vladni organizacije, ampak kot rečeno samo državnemu zboru. Izključuje se gledalce in poslušalce, ki so do sedaj imeli neposredno predlagateljstvo in se, kot rečeno, to ekskluzivno dodeljuje nekaterim, ki jih izvoli politika. Povedali smo že, varuh človekovih pravic, informacijski pooblaščenec bosta predlagala, ki jih imenuje določena politika, torej delamo samo nek bypass. Še slabše je pri drugih predlagateljih, naprimer Nacionalni svet za kulturo ustanovi vlada. Torej so tam v njem vladni predstavniki, predstavniki samo ene politične opcije, tiste, ki v tistem trenutku vlada, za razliko od državnega zbora, kjer so predstavniki vseh. Podobno svet za trajnostni razvoj in okolje, ki ga sklepom imenuje minister. Torej direktno ministrovi predstavniki, torej predstavniki izvršilne oblasti, spet samo ena opcija. Vlada si tako postavlja svoj svet RTV, ki ga bo na ta način obvladovala in bo bolj političen, kot se očita do sedaj. Zato ne drži, da se depolitizira. V resnici vladni zakon RTV pomeni popolno politizacijo RTV. Še tistih jebenih malo se bodo znebili, pa bo mir in takrat se bo predsednik vlade Golob pogovarjal o denarju. Manipulacija je tudi to, da zakon ne govori o RTV prispevku in denarju. Ne drži, ker je sem prav predsednik vlade Golob na dopis direktorja RTV, v katerem je opozoril na težko finančno stanje zaradi podražitve energentov, dejal, da se bo o tem in o dvigu prispevka pogovarjal, ko bo zakon začel veljati in bo odstavljeno sedanje vodstvo. Torej, zakon igra pomembno vlogo tudi pri financiranju. Vlada vemo, da je sprejela mnoge ukrepe za pomoč javnim zavodom, vsem javnim zavodom, ki jih je ustanovila država, razen RTV-ju. Zakaj tako? Zakaj razlika? Zakaj tako ravnanje? In še ena manipulacija. Gledanost pada v zadnjem letu. Ne drži, gledanost pada zadnjih 10 let na RTV-ju, predvsem informativnih oddaj. Po analizi, ki pa jo je objavila Mladina prejšnji teden, pa lahko vidimo, da se je začela gledanost zviševati. In je višja letošnjega septembra kot septembra lani in tudi oktobra kot oktobra lani. Torej, še ena manipulacija, ki ne drži. Zato pozivamo državljanke in državljane, da v nedeljo glasujejo proti škodljivemu zakonu o RTV. Največja manipulacija, ki se je zgodila v obravnavi referendumskega predloga novele zakona o vladi, je zagotovo trditev vlade, da uvedba 3 novih ministrstev z vsem, kar to za sabo potegne, ne bo stala niti evra. To je citat ministrice. In pri tem še celo vlada govori o vitki vladi. No, dejansko vlada, ki že v tem trenutku po zakonu lahko šteje 17 ministrstev, poveča pa svoje število s novelo zakona na 20, pomeni, da gre v smeri, ki je popolnoma neevropska. Kajti taka vlada ne samo, da ni vitka, kot zavaja javnost, ampak taka vlada se mastno redi s 3 novimi ministrstvi in postaja evropski rekorder. V tem se tudi precej manipulira, tudi včeraj je bil tak primer enega od ministrov, ko primerjajo tuje vlade in primerjajo število ministrov
ne pa ministrstev. Sploh ne ločijo števila ministrov in ministrstev, ker seveda ni isto. Sej mnoge vlade imajo ministre brez listnice, podpredsednike vlad, brez resorja in podobne rešitve, ki jih sicer iz preteklosti poznamo tudi v Sloveniji. Toda bistvo te zgodbe je v stroških. V tem, da bo vse to strahovito veliko stalo. Ne gre samo za 3 dodatne ministerske plače, jasno je, da se ta mesta delajo za tiste, ki so jim pač volivci na volitvah pokazali prst ven iz parlamenta, kot je recimo gospa Bratušek, ampak je bistvo v tem, da bo vsako ministerstvo ustvarilo svoj birokratski aparat. Birokratski aparat, ki seveda vedno teži k temu, da se povečuje, da sam sebi daje dodatne naloge in vse to bodo plačevali davkoplačevalci. To zahteva tudi potem materialne okoliščine od ustreznih prostorov do vsega ostalega, ker to potegne za seboj in znova bodo stroški, ki jih bodo spet plačali davkoplačevalci. In potem na koncu vsako ministrstvo tekmuje v proračunu za to, da zajame čim večji delež proračuna. Ker pomeni nove, dodatne, višje postavke v proračunu, ki bodo pomenile še dodaten največji strošek vsej tej zgodbi in vse to bodo plačali slovenski davkoplačevalci. Zato se v resnici dviguje javna poraba, zato je bila že zdale 1,7 milijarde povečana poraba z rebalansom, kar je celo fiskalni svet ocenil kot nevarno. Zato se je danes pač sprejemalo tamle predloge proračunov, ki jih je Evropska unija ocenila zelo kritično in svari, da ne dosegajo tistih kriterijev in norem, ki jih je postavila kot ključne cilje Evropska unija, pa kljub temu vlada kar nadaljuje svojim. Zato se dodatno obdavčuje, zato bodo davki za SP-je 3-krat višji, zato se želi uvesti še cel kup novih davkov in davščin in se to napoveduje s tako ihto, da to že vpliva na gospodarsko dejavnost. Zato, zaradi tega zapravljanja, se povečuje nezaposlenost v Sloveniji, gospodarska rast, ki je bila spomladi rekordna, 9,8%, pa je prav zato strmoglavila in je komaj še malo nadničilo s trendom, da gre še naprej navzdol. Temu zapravljanju je pač treba narediti konec. Glejte, vse, kar ustvarimo, vse, kar naredi slovensko podjetništvo, želi zdaj ta vlada pobrati zase. Socialisti se bodo morali naučiti, da denar ne raste na drevesu, da denar ustvarja podjetništvo, kompetitivno podjetništvo, s svojimi ustreznimi programi, država pa jim je dolžna dati ustrezen okvir. In ta okvir potrebujemo. In to, kar zdaj vlada dela, nas oddaljuje od Evrope in nas dela popolnoma nekompetitivne in uničuje kvaliteto življenja Slovenk in Slovencev, jih siromaši, jim jemlje z davki, z davščinami, z inflacijo, ki je v bistvu ekonomsko gledano davek brez zakona, in po drugi strani s tem nebrzdanim zapravljanjem. Zaradi tega je treba iti v nedeljo na referendum in zaradi tega, da se ohrani Slovenija, je treba glasovati proti. 3-krat proti. Hvala. Ja, Peter Ovič, zanima me, kako pa komentirate zlorabo grafične podobe in logotipov vladnih strank. Vemo, prihaja do uporabe njihovih logotipov, krati pa pozivi proti. Ne? Kot drugo me zanima, pričakujete dovolj visoko udeležbo za dosego kvoruma oziroma kaj, če na teh referendumih izgubite? Najbrž ste v to precej vložili naporov, pričakovanj, sploh po volitvah aprilskih. Glede prvega, glede teh logotipov Slovenska demokratska stranka s tem nima nič. Kot sem obveščen iz medijev, je bila vložena neka prijava in pričakujemo, da se bo to raziskalo. Najbolj pa obsojate take zlorabe? Sem povedal. Kar se tiče drugega vprašanja, o tem bomo govorili po nedelji, po referendumu.
To je slušala vprašanje, med pa maj pop TV, me zanima, kde je RTV, gospa Jeraj. Zdaj vem, da tam pač razmere niso dobre, zdaj ne vem, da se s tem strinjate s to ocenami, ne? Kako pa si predstavljate, da se bi nadaljevala ta stvar, oziroma recimo novinarska stavka proti vodstvu in tako naprej, če je to torej zakon ne bi sprejet? Kaj bi vidite rešitev v tem primeru? No, to so stvari hiše, a ne, notranje stvari, ki jih morajo urediti med seboj. Kolikor jaz vem, glede na to, kar je povedal direktor na enem od odborov za kulturo, je torej ves čas potekajo pogajanja med tistimi nekaj novinarji, ki stavkajo. Ne, vemo, da ne stavkajo vsi sindikati, pač pa aktiv novinarjev. In potem, ko ni uspel doseči z njim dogovora, je prosil, da se z njimi pogovarja direktor radija, gospod Štular, in tudi ta je rekel, da se ne da nič dogovoriti. Tako da so to stvari znotraj hiše, ki jih bodo morali na nek način urediti sami. Zato je večkrat občutek, no, da je stavka res naperjena samo proti vodstvu, ne pa dejansko, ker si želijo izboljšati torej svoj položaj v RTV hiši. Tudi se vsi novinari s tem ne strinjajo, tako da to je stvar, ki jo bo moralo urediti vodstvo z svojimi novinari. Je pa res, da nekateri odhajajo, drugi prihajajo, ampak to je pač neka živa zgodba, ki se vedno dogaja in s tem se pač bo moralo ukvarjati vodstvo. Ne. Na vsak način pa potrebuje najbrž tudi obstoječi zakon, kakšno spremembo, ampak mogoče bi se morali pogovarjati o kakšni drugačni tudi ureditvi, statusni zavoda ali pa kaj podobnega. Ampak zato je seveda treba malo širšo razpravo in si vzeti nekaj časa, ne pa sprejemati neke nujne zadeve po nujnih postopkih. No, kar se bo tiče, morda pravite, da se bo zdaj s tem novim zakonom, da se bo politizirala ja. Hiša. Ne? A zdaj te trenutku, oziroma a zdaj še zakon omogoča depolitizirano hišo? Če primerjamo, kot sem rekla, da smo tak podoben zakon že imeli, ne, in takrat je vodil programski svet gospod Kocijančič in če se spomnimo, da je gospa Pirc-Musarjeva dejala pred leti, da SD obvladuje RTV, to zagotovo ni dobro, ampak mislim, da so se stvari kasneje spreminjale in izboljševale v tem smislu, da je bilo manj vpliva politike oziroma da politika ni vplivala tako kot takrat direktno, ne, ko je dvakrat programski svet vodil gospod Kocijančič. Je pa tako, ne, vedno so interesi različni in ne moreš izključiti popolnoma vsakega, bom rekla, vpliva, mislim, kdorkoli bi predlagal, se bo nekdo potrudil ali pa bo poskušal uveljaviti tudi svoj interes. Zato pa je vseeno državni zbor, kjer so predstavniki vseh, bomo rekli, vsega ljudstva, različnih političnih opcij, veliko bolj primeren kot nekdo, ki ga imenuje recimo samo vlada. No, ampak recimo, da torej še pač ta zakon obstane, ne, in da takrat, ko bo prišlo do imenovanja novih članov programskega sveta, ne, ali vi pričakujete od zdajšnje vladajoče koalicije, da se bo usklajevala z opozicijo, to, kar se v času vaše vlade pač to je ni zgodilo, ne? Zato je prišlo do pač take spremembe v sestavi programskega. No, mi smo se usklajevali z marsikom, tudi z opozicijo, velikokrat. Sedaj pa dejansko takega usklajevanja praktično ni. No, mi računamo, glede na to, da so pač si želijo depolitizacije, pričakujemo, da se bodo pogovarjali in da bomo nekako upoštevala razmere, ki so v državnem zboru, ampak na različnih področjih se kaže, da temu ni tako, tako da smo precej skeptični. Zato tudi ne verjamemo v vse to, kar govorijo, ker ko so lahko imenovali dodatnega člana programskega sveta, so imenovali svojo kandidatko za poslanko. Lejte, tudi tuje izkušnje so popolnoma enake. Ne? Spomnil bi na obisk legendarnega predsednika Nemškega ustavnega sodišča, kasneje tudi predsednika Nemčije, gospoda Herzoga, v tem državnem zboru, v parlamentu, kjer je prav o tej temi govoril in je izjavil naslednje, citiram po spominu. Če bi vedel, kako globoko kremplje zasadi politika pod krinko civilne družbe v javno radio televizijo, ki bi morala biti pluralna
in kako to potem slabo vpliva na njeno delovanje, nikoli ne bi presodil, da je lahko taka rešitev skladna z nemško ustavo. Nemško ustavno sodišče je namreč enkrat o podobnih rešitvah odločalo in takrat so izglasovali, da je tudi preko civilne družbe neposredno pač ustavno postavljati ljudi. Vendar je prav Herzog sam, ki je bil takrat predsednik ustavnega sodišča, ugotovil, da s tem politika še mnogo globje zasadi kremple kot na kjer drug način, ker jih zasadi netransparentno. Stvari niso več jasne in zaradi tega potem javna radiotelevizija ne deluje več kot to, kar bi morala, se pravi v javnem interesu, ampak postane povsem politično trobilo. Se pravi izkušnje v Sloveniji, kjer smo imeli rdeči vrtiljak, ne se veste, s ene strani direkt iz vrha SD-ja, Kocijančič, pa Splihal, pa in ostali, ne, in po drugi strani gospa Fajon iz RTV-ja, pa na vrh SD-ja. Rdeči vrtiljak lepo je deloval dolgo vrsto let, ampak take izkušnje imajo tudi v tujini. Zato ta rešitev ni dobra, ni v javnem interesu, še posebej kritičen pa je treba biti v tem, da popolnoma izključi tiste, ki jim je pač radiotelevizija namenjena. To pa so gledalci in poslušalci. Po sedanji rešitvi je največji delež v organih njihov, prav predvsem v svetu. Po novem so popolnoma izključeni, se to predstavljate. Tisti, ki so uporabniki, gledalci, poslušalci, jih sploh več ni. So samo še neki predstavniki, lepo točno izbrane, v resnici provladne, nevladne, civilne družbe. Jer ljudje božji, to seveda je popolnoma jasno, da nas vrača v minule čase. Mogoče sem še eno varovalko omenjam, a ne, v zdajšnjem zakonu se polovica programskih svetnikov menja, a ne, nikoli ni vseh 16 ljudi ne imenuje ena, bom rekla, ena sestava parlamenta, ne? Ampak vedno se na 4 leta, torej na 2 leti potem menja polovica članov, tako da ne bi moglo priti do tega, da bi recimo ena koalicija imenovala vseh 16, ne? Vedno jih imenuje 8, potem se jih po 8 v drugem mandatu menja in to je tudi zelo pomembno in zato tudi, a ne, lahko preživi programski svet obdobje neke vlade ali pa je še v času, ko je že morda neka nova koalicija sestavljena. Prosim? Ni vaša imenovala 16? Ne, ni. Prva menjava je bila v času Šarčeve vlade, potem druga je bila pa v času naše vlade, zdaj čez 2 leti bo v času te vlade polovica menjena. Lejte, ne samo, da je bil zakon napisan s tem namenom, prav s tem, da se to razporedi, zato da nihče ne bi mogel trajno prevladati, ne, in obvladovati. Ampak to je bilo takrat, če lahko spomnim, tudi usklajeno, tudi s predstavniki Evropske unije in tudi s predstavniki Združenj radiotelevizij Evropske unije, ki so prišli celo na obisku Slovenijo. Ta novela, ki jo pa zdaj vsiljuje vlada in o kateri bomo odločali na referendumu, pa ni usklajena z nikomer. Po hitrem postopku, na pamet, zato, da se doseže politični cilj, to se pravi čistka. Tako se z javno radio televizijo ne sme delati. Tako se z javno radio televizijo ne ravna. Jaz imam še eno vprašanje. Rupšuljega TV Slovenija, pa prav tako na RTV. Zdi se mi, da tukaj noter nekaj striže. Namreč, vi ste rekli, da novi zakon prinaša politizacijo RTV-a. Jaz sem bil včeraj na Zboru za republiko, torej čez cesto, ker je dr. Žiga Turk predstavljal svoj pogled na zakon o RTV-ju. Seveda, je njegovo stališče, da je novi zakon slab, ampak on je izjavil eno, en stavek, v bistvu eno izjavo, ki precej striže s tem postovačen. Sicer pravi, da je depolitizacija fama, ki se je razvila v Sloveniji in da s politizacijo, pa govoril po RTV zakonu, ni nič narobe, ker je ne nazadnje politika tisto polje, kjer za ideologijo in tam, kjer se soočajo različna mnenja. Vi pa govorite, da novi zakon to politizira, on pa v argumentu, zakaj proti, v bistvu nekako ne gre skupaj tole. Glejte, bili bi zelo dolgi, če bi tukaj danes obnovili vse, kar je bilo v tej kampanji izrečeno v posameznem zakonu. Naš namen danes je bil predvsem,
da opozorimo na manipulacije in laži, ki se dogajajo in ki nimajo podlage v nobenih vsebinskih argumentih. Glede zakona o RTV-ju je njegova glavna hiba formalna, način sprejemanja postopka. Ta zakon o RTV-ju je bil sprejet po nujnem postopku, kjer se lahko sprejemajo zakoni, če gre za vojne razmere, naravne nesreče ali pa škodljive posledice za državo. Kot veste, tega ni bilo. Gre za zakon, ki velja, ki se spreminja in ki je veljal do zdaj, mislim, da 17. leto velja zakon iz leta 2005. In bi bila potrebna seveda neka širša razprava o tem zakonu, soočanje različnih mnenj, različnih deležnikov in potem seveda iskanje najboljše rešitve z izboljšavo zakona, ki velja 17 let. Gotovo se vsak zakon da po 17 letih tudi izboljšati. Bilo je pa v tej kampanji izrečenih predvsem veliko laži in manipulacij tam, kjer gre za stiske ljudi, kjer gre za ljudi, ki so leta in leta čakali, da se področje dolgotrajne oskrbe, se pravi skrbi za starejše invalide, vse tiste, ki ne morejo skrbeti sami zase, na primeren način uredi. In ko smo prišli po dolgih letih do tega, ko je bil lani sprejet zakon, ki bi ga bilo treba od 1. januarja samo še uresničevati, smo bili zdaj deležni v tej kampanji strani najbolj odgovornih obeh ministrov, tako ministra za zdravje kot ministra za delo in številnih visokih državnih uradnikov, deležni laži in manipulacije o tem, da je zakon neizvedljiv, laži o tem, da ga ni mogoče uveljaviti, ker je potrebno počakati nek rok, da se to zavarovanje, da ta iztek dvoletnega obdobja zavarovanja izteče. Kar ne drži, ker vemo, da bo to uveljavljeno takrat, ko bo to zavarovanje uvedeno. Tako da, če lahko tukaj odgovorim še na to vprašanje, ki je bilo na začetku postavljeno. Jaz verjamem, da se bodo ljudje tega referenduma udeležili. Konec koncev gre za njihove pravice, gre za uzakonjene pravice. Te pravice so uzakonjene, veljajo in te pravice jim želi vlada s tem zakonom pa na nek način pravice tudi z ostalima dvema vzeti. Pri RTV-ju želi vzeti pravice poslušalcem, tisti, ki plačujejo prispevke. Pravi, vlada želi ljudem, ki financirajo javno RTV, vzeti pravico, da se upravljajo z njo. Ne? Odločali bomo mi, govori vlada, ne? Pač vladajoči, financirali boste pa vsi vi. Ne gre. In nekaj podobnega tudi glede zakona o vladi, ki v teh težkih razmerah izjemno povečuje trošenje denarja za administrativno-birokratski aparat, namesto da bi se ta denar namenil v korist ljudi. Tako da vsi trije zakoni na nek način Slovenijo siromašijo ljudi. Verjamem, da bodo ljudje v nedeljo prepričljivo povedali, da so proti temu in da so za to, da se jim ohranijo pravice, ki so jim bile pred časom že uzakonjene in pravice, ki jih imajo v vseh ostalih veljavnih zakonih. To je tudi odgovor na to, ali obsojamo nepoštene prakse v volilni kampanji. Seveda jih obsojamo vse. Morate vedeti, da se te nepoštene prakse so se že dogajale in da bi bil skrajni čas, da se jih razišče, da pristojni raziščejo, kaj je res odzadi in da najdejo krivca. V nasprotnem primeru bomo vedno dvomili, kaj se v takih primerih dogaja. Ali je res nekaj odzadi, ali so avtori tisti sami, ki se štejejo, da so žrtve. Zaradi tega je zelo pomembno, da se to razišče in pričakujemo, da se bo to raziskalo. In vse neprimerne prakse v volilnih kampanjah, laži, manipulacije, obsojamo. Ker je potrebno vedno izhajati iz vsebine, iz argumentov in z argumenti predstaviti ljudem, kaj je res in kaj ni. In v teh konkretnih primerih vlada nobenih argumentov za nobenega od zakonov nima. Za nobenega. Vsi trije zakoni so škodljivi, tako za ljudi kot za državo, zaradi tega je treba v nedeljo jih zavrniti, se množično udeležiti referenduma in biti proti. Jaz mislim, da smo izčrpali vse, tako da... Še nisem odgovoril na svoje vprašanje, nisem dobil med za gospoda Rajka. Sem vam odgovoril jaz. Ker vkolikor bi šli v podrobnosti, smo lahko tukaj še po ure, vkolikor pa želi izvoljeni. Sicer to bo zdaj tretja zaporedna volilna nedelja, tako bo pač ljudi poslušati ali pa ne vidite, ampak me nekaj drugega zanima, kar se tiče vaše stranke in sicer po lokalnih in pa predsedniških volitvah, zdaj je odstopil torej Anže Logar kot šef ljubljanske SDS
je pa hkrati tudi izgubil na predsedniških volitvah, ampak veliko dobil. Kakšna je njegova prihodnost znotraj te stranke, oziroma ali se karkoli govori, da bi ustanovljal novo stranko? To ni tema današnjega pogovora, tako da se lahko pogovorimo o tem kasneje, lahko tudi danes, čez nekaj minut ali pa kak drug dan. Dobro, hvala lepa vsem. Želim vam uspešen dan še naprej in pravilno odločitev v nedeljo. Tudi vam. Hvala.